Dobrodošli na današnji slovesnosti ob 35. obletnici manevrske strukture narodne zaščite, enega izmed najpomembnejših in hkrati najbolj skritih poglavij naše osamosvojitvene zgodovine. Leto 1990 je bilo čas izjemnih napetosti, negotovosti in tudi tveganj. Jugoslovanska armada je skušala zlomiti voljo novoizvoljene demokratične oblasti, toda prav v tistih mesecih je nastala struktura, ki je z odločnostjo, pogumom in izjemno organiziranostjo ohranila jedro prihodnje slovenske vojske. Struktura MSNZ. Danes med nami prav lepo pozdravljamo tudi polkovnika Mirana Rožanca, poveljnika 6. teritorialnega polka Nova Gorica. Pozdravljen tudi predsednik Zveze veteranov vojne za Slovenijo Ladislav Lipič. Pozdravljeni častni predsednik Zveze veteranov vojne za Slovenijo Srečko Lisjak, podpredsednik Zveze veteranov vojne za Slovenijo Jože Člekovič, predsednik Zveze policijskih veteranskih društev Sever dr. Tomaž Čas, predsednik Zveze veteranskih društev Sever za Severno Primorsko Angel Vidmar, predsednik pokrajinskega odbora Zveze veteranov vojne za Slovenijo Severne Primorske Igor Rutar ter nekdanji brigadir Slovenske vojske Bogdan Beltram ter še enkrat prav lepo pozdravljeni tudi vsi ostali. Za začetek bi pa besedo predal domačinu, človeku, ki je v veliki meri zadolžen, da smo se danes zbrali tu in da je ta prireditev izpeljana. Predsedniku območnega združenja veteranov vojne za Slovenijo Brda, Jožetu Abramiču. Spoštovani, zbrali smo se, da obeležimo 35. obletnico manevrske strukture narodne zaščite, tistega zgodovinskega trenutka, ko je slovenski narod dokazal, da zna v ključnih časih stopiti skupaj, biti pogumen in odločen. Ko danes gledamo nazaj v leto 1990, se zavedamo, kako prelomno obdobje je bilo to za naš narod. Tedaj še brez lastne države, brez formalne vojske in pod budnim očesom tuje oblasti, smo Slovenci morali najti svojo pot do svobode. In prav manevrska struktura narodne zaščite je bila tista iskra, ki je tlakovala pot do lastne državnosti. Manevrska struktura narodne zaščite je nastala iz odločnosti, da bomo Slovenci sami gospodari svoje prihodnosti. Bila je tajna, a mogočna organizacija, ki je povezala številne posameznike, ki so verjeli, da je čas za odločitev. Brez velikih besed, a s tihim pogumom so prevzemali orožje, ga skrivali, ga razporejali med zaupanja vredne ljudi, gradili strukturo, ki je postala hrbtenica obrambnega sistema samostojne Slovenije. To ni bila samo vojaška pripravljenost, bila je predvsem manifestacija narodne enotnosti. Bila je dokaz, da Slovence druži želja po svobodi in da smo, kadar je treba, pripravljeni žrtvovati udobje, varnost, včasih celo življenje za to, kar verjamemo. Ko se spominjamo teh dni, ne moremo mimo izjemne vloge, ki jo je imela manevrska struktura narodne zaščite tudi na Severnem Primorskem. Prav tu so se oblikovale pomembne povezave med pogumnimi posamezniki, ki so s svojim delom in predanostjo bistveno prispevali k varnosti in obrambi naše domovine. Ne smemo pozabiti, da številni člani manevrske strukture narodne zaščite niso delovali ločeno, temveč so bili hkrati pripadniki teritorialne obrambe Republike Slovenije. Ta dvojna vloga, tajna organiziranost v manevrsko strukturo narodne zaščite in uradno delovanje v teritorialni obrambi je bila tisti ključni most, ki je omogočil, da je Slovenija lahko hitro vzpostavila učinkovito obrambeno moč. Dragi člani manevrske strukture narodne zaščite, danes se vam s hvaležnostjo poklanjamo, vaše delo, vaš pogum in vaša predanost ostajajo v temelju naše države. Tudi vašim družinam gre iskrena zahvala, saj so v boku tistih, ki so sodelovali v manevrski strukturi narodne zaščite,
nosile breme strahu, negotovosti in žrtvovanja. A današnja obletnica ni namenjena le spominjanju, je tudi priložnost za razmislek o prihodnosti. Slovenija je danes del Evrope, del sveta, soočamo se z novimi izzivi. Toda duh, ki je pred 35 leti ustvaril manevrsko strukturo narodne zaščite, nas uči, da ni naloge, ki bi bila pretežka, če znamo stati skupaj. Spoštovani, ko obeležujemo ta pomemben jubilej, naj bo naše vodilo jasno. Vrednote poguma, domoljubja in enotnosti niso zgolj dedičina preteklosti, so naloga sedanjosti in prihodnosti. Naj živi spomin na manevrsko strukturo narodne zaščite, naj živi Slovenija. Hvala. Danes nas bo nagovoril tudi predsednik Zveze policijskih veteranskih društev Sever, spoštovani dr. Tomaž Čas. Spoštovani člani, članice manevrske strukture, tudi jaz vam seveda čestitam za vse tisto, kar je bilo takrat upravljeno po 15. maju 1990. Seveda so bili takrat zelo pomembni trenutki. Lahko smo bili zelo veseli, da smo od leta 1982 po sprejemu zakona o splošni ljudski obrambi in družbene samozaščite razvili narodno zaščito, ki je bila potem tudi temelj za ustanovitev manevrske strukture narodne zaščite. Prav je, da se spomnimo tudi tistih časov, kajti v tistem času se je tako teritorialna obramba kot policija, takratna milica, zelo usposabljala ne za svoje vsakdanje delo, temveč tudi za primer izrednih razmer in vojne. Najlepša hvala, gospod Čas. Besedo bi pa sedaj predal tudi gospodu Ladislavu Lipiču, predsedniku Zveze veteranov vojne za Slovenijo, da nam nameni nekaj uvodnih besed. Spoštovane vojne veteranke, vojni veterani, spoštovani pripadniki manevrske strukture narodne zaščite, lepo vas pozdravljam ne samo v imenu Zveze veteranov vojne za Slovenijo, ampak tudi eden tistih, ki je bil prav tako organizator manevrske strukture narodne zaščite v Pomurju. In zato me velikokrat, vsaj pred 10-12 leti, ko smo začeli veliko govoriti in pa seveda tudi že prej o takratnih dogodkih, presenetila različnost. Različnost, ki pa je vodila k enemu cilju, organizirati se, da bomo lahko tudi z enotami manevrske strukture narodne zaščite oziroma takrat narodne zaščite se organizirano uprli, če bi bilo potrebno in če bi bile linije vodenja in poveljevanja prekinjene med republiškim štabom, pokrajinskimi štabi in pa občinskimi štabi, kasneje območnimi štabi. Vse se je dobro končalo, vendar pa še enkrat rad bi opozoril na dve, tri, bom rekel, značilna časovna obdobja, ko smo govorili o manevrski strukturi narodne zaščite na zelo različne načine, od tega, da ni bilo nič, do tega, da je bilo pravzaprav vse. Resnica je kot vedno nekje vmes, je pa ta različnost bila prisotna pravzaprav v vsaki pokrajini. Eni so bili organizirani tako, da so bile že enote teo preimenovane v enote narodne zaščite, drugje tega ni bilo, ampak so bile in ostale to enote teritorialne obrambe. Tako da je vse te različnosti so prinesle tudi k nekakšni zmedi in pa seveda prispevki posameznih akterjev, vendar danes ni čas, da o tem govorimo. Danes je čas, da izrečemo pohvalo in zahvalo organizatorjem, ki so zbrali tako veliko število pripadnikov manevrske strukture in pa seveda tudi tistih, kateri tega statusa nimajo, so pa bili aktivni v enotah tako teritorialne obrambe kot milice.
Spoštovani in spoštovane, naj v naši sredi zdaj pozdravim tudi tiste, ki bodo danes iz prve roke povedali resnične prigode, pripovedovali zgodbe in razložili, kako se je vse skupaj odvijalo pred več kot 3 desetletji pred vojno za osamosvojitev Slovenije. Manevrska struktura narodne zaščite ni bila zgolj samo vojaška struktura, bila je izraz izjemne organiziranosti, strokovnosti, poguma in tajnosti. Danes so z nami ljudje, ki so jo na severnem Primorskem vodili, gradili in usklajevali v času, ko je bilo vsako napačno dejanje lahko usodno. Danes med nami pozdravljamo načelnika za celotno severno Primorsko, gospoda Dragota Vidriha. Drago je oseba, ki je imela pregled nad celotno shemo MSNZ in je usklajevala tukajšnje občine ter vodila priprave v času največje negotovosti. Na moji levi. Naslednji je koordinator med MSNZ in Milico, gospod Zvone Kelher, ki ga prav tako vabim po mizju. Gospod Kelher je bil povezovalni člen, most med dvema strukturama, ki sta morali kljub povsem različnim formalnim okvirom delovati korektno. Vabim tudi namestnika načelnika MSNZ Ajdovščina, gospoda Ivana Marca. Gospod Marc je opravljal eno izmed najpomembnejših nalog v Vipavski dolini, kjer je bila koncentracija skladišč, kadrov in logistike ključnega pomena za celotno našo regijo. Vabim tudi namestnika načelnika MSNZ Idrija Edvarda Goloba. Prevzel je vodenje v MSNZ v industrijsko pomembnem in strateško občutljivem okolju, kjer so se skrivali ključni elementi komunikacije in opreme. Z nami tudi načelnik MSNZ Nova Gorica, Rafael Mokorel. Vodja v prostoru pri državni meji, kjer je bilo sodelovanje s civilnimi strukturami in tajnost še posebej zahtevna. In še zadnji načelnik MSNZ Tolmin, Vito Berginc. Deloval na razgibanem visokogorskem terenu, ki je zahteval prilagodljivost in izjemno logistično načrtovanje. Dobrodošli še enkrat vsi skupaj. Na tej točki pa naj se spomnimo tudi nedavno preminulega kolega, veterana, verjamem, da za mnoge od vas tudi prijatelja Emila Velikonjo, načelnika MSNZ Ajdovščina.
Kot je že prej naš Jože izpostavil, vi ste bili tisti, ki ste nosili veliko breme odgovornosti, bili ste negotovi, žrtvovali ste svoj čas in vseeno morali ostati tiho. Niste se nikoli pritoževali, saj se niste smeli. Mi pa smo danes ponosni, da lahko to zgodbo MSNZ na Severno-Primorskem slišimo tako rekoč iz prve roke, od vseh vas, ki ste jo soustvarjali. Pa bi, gospod Vidrih, mogoče začela kar pri vas. Vi ste nekako imel pregled nad vsem tem dogajanjem tu v naši regiji, pa me zanima, kako ste sploh vstopili v to zgodbo? Kako se spomnite tistega poletja leta 90? Hvala za besedo. Najprej bi se mogoče opravičil, če bom malo dolgočasen, ker bom podal uvod v dogajanje manevrske strukture na Severno-Primorskem. Sigurno bodo dosti bolj zanimivi moji kolegi, ki so to orožje, ki so ga dobili, potem skrivali in vozili po posameznih kmetijah ali pa posameznim posameznikom. Vsi poznamo dogajanja v poznih 80-ih letih, vemo, da so bili mitingi, vemo o sklepih Srpske akademije znanosti in umetnosti, vemo o jezikovnih jedrih in s tem ugotavljamo tudi in smo ugotovili, kako se je krepil srbski nacionalizem. Sam sem tega izjemno močno občutil. Namreč leta 1987 sem bil na enomesečnem tečaju na Višji vojni akademiji v Beogradu kot civilna oseba. In takrat so bili normalni odnosi. Vsi smo se razumeli in vse je bilo v najlepšem redu. 2 leti kasneje, leta 1989, sem bil pa na 14-dnevnem tečaju kot teritorialc. V teh 2 letih se je pri predavateljih zgodil en tak velik preobrat, in to so vsi predavatelji tudi skozi predavanja dokazovali in predavali, kako smo Slovenci črne ovce, kako delamo narobe in tako naprej. Tako da sem se, edini Slovenc sem bil namreč v tem razredu, v tej skupini, da sem se res počutil kot črna ovca. Tako da ta krepitev srpskega nacionalizma se zavedamo vsi, ker smo tudi vsi sigurno občutili. No, kmalu po tistem so bile, oziroma je gospod Čas omenil miting, tudi sam v vseh mojih prispevkih ga omenjam, kako je Milica takrat na ta miting preprečila in mislim, da je bila tudi to res ena izmed najpomembnejših nalog v tistem času. No, kmalu potem so sledile volitve, zmagal je Demos, kot vemo, večstrankarske volitve in po konstituiranju oblasti je prišlo do odvzema orožja 17. maja. Tudi sam sem bil v Ljubljani tisti dan in vem, kako so kolegi moji ta pisma nosili v posamezna, da sem hotel reči poveljstva, ampak takrat smo rekli v posamezne štabe pokrajinske. Ni bilo lahko. Mi, ko smo oddali orožje, oziroma naše orožje pokrajinskega štaba za Severno-Primorsko je bilo praktično pod ključem v vojašnicah. In ni bilo nobenega problema vojski ga zakleniti in s tem smo bili praktično razoroženi. Mi, slovenski častniki, vsaj v našem štabu smo se počutili drugorazredne častnike. Brez orožja nisi noben častnik. In smo sami med sabo, predvsem jaz z kolegom Beltramom, ki sva sedela skupaj v pisarni, smo o tem debatirali, užaljeni seveda, in ugotavljali, da je treba nekaj narediti. Nekaj bi bilo potrebno narediti. Ampak naprej koraka od tega nismo naredili. Smo pa hodili na posvete v Ljubljano in general Hočevar nam je na vseh 3-4 posvetih čez poletje leta 90 govoril, kako je za nas pristojno zvezno predsedstvo in kako moramo poslušati, oziroma ne poslušati, ampak izvajati zvezne predpise. En tak 2-urni samogovor je imel tudi
ne vem, ali 31. avgusta ali prve dni septembra leta 90. 2 uri non-stop samo o tem. Mi, nekateri smo se na tem sestanku spogledovali in seveda tisti, ki smo imeli mal daljši jezik, smo tudi mal protestirali. V odmoru sem jaz že dobil listek v roko, naj oddam mojo telefonsko številko in da me bo poklical eden naših. In res, še preden sem dobro domov prišel, me kliče eden naših, to je bil Tone Krkovič. Želel je razgovor z mano, ampak ne v prihodnih 10-15 dneh, kot smo takrat imeli prakso, da smo posamezne vaje planirali, pa potem izvajali in tako naprej. Naslednji dan ob 11. uri je želel razgovor z mano na Zemonu. Človek ne ve, ali je to provokacija, ali kaj je, ker časi so bili napeti. In sem šel 1 uro prej na Zemono, si ga ogledal in videl, da ni nobenega drugega človeka tam. No in potem ob 11. uri to ne pride in mi začne pripovedovati točno s takimi besedami, take besede, kot sva jih s kolegom Beltramom govorila in razpravljala v naši pisarni. Nisem še doživel v življenju, da bi mi kdo tako točno bral misli. In ker seveda smo bili enakega mišljenja, sem takoj pristal na sodelovanje. Ko sem pristal, sva se posedla v njegov avto in me peljal po Vipavski dolini proti Podnanosu in mi je dal prebrati najprej odločbo o imenovanju za načelnika in potem oceno stanja v Sloveniji. On vozi, jaz pa tu berem in ko je enkrat močno zavrl, je izpod sedeža pogledala cel avtomatske puške. To je bilo v tistem času nepojmljivo, da ima civilna oseba avtomatsko puško pod sedežem. Tako da sem takoj ugotovil, da je zadeva resna. No in ko mi je dal naloge, seveda tiste, ki smo jih potem tudi izvajali, takoj ko sem se vračal v pisarno, sem študiral, koga bi najprej angažiral. Ja, koga? Svoje prijatelje, sodelavce, ki jim najbolj zaupam, iz pokrajinskega štaba in iz občinskih štabov. In moram reči, da z vsemi kolegi, s katerimi sem govoril, so bili pripravljeni na sodelovanje. Seveda, jaz sem moral njim zaupati, oni so pa morali predvsem zaupati tudi meni. Že 2 dni po tem razgovoru so nas sklicali na sestanek v Ljubljano. Na sestanek hitro pa tudi zaradi tega, ker naša pokrajina je bila med zadnjimi, ki jih je Tone angažiral. Vsi drugi so bili že prej upeljani v to. Verjetno je bila še Južno-Primorska za nami. No in v Ljubljano smo imeli točno uro prihoda, to je bilo, jaz sem imel 9:01 na vladi. Sam sem si razmišljal, če nas počaka kakšen podsekretar ali sekretar gor na vladi, bo v redu, drugače pa tu spet vprašanje. In enako sem šel 1 uro prej v Ljubljano in šel en krog okrog Gregorčičeve. Prvič v življenju sem imel pištolo v žepu in met v cevi. Takrat je pač tako bilo. Ko sem ta krog delal, gre mimo mene kolega z Koroške, seveda sva se obrnila eden proč od drugega, da se ne bi spoznala, in malo naprej pa še Slapar. Tako da, ko sem ta 2 videl, sem videl, da so sami naši tam, tako bi rekel po domače. No, ko smo prihajali v pisarno na vladi, na sejno sobo, sta nas pričakala na vratih minister Bavčar in Janša, takratna sekretarja. Malo pozneje je prišel še predsednik vlade Lojze Peterle in malo pred polnočjo še Milan Kučan, predsednik. Ko smo pa tak sestav pred seboj videli, smo videli, da je vrah odnesel šalo in da se gre zares. Cel večer smo se pogovarjali o organizaciji, o delitvi nalog, kaj treba vse narediti,
predvsem pa angažirati čim več ljudi, angažirati in pripraviti podatke o nasprotniku in pa si nabaviti čim več orožja. In tako se mi je tudi prvič zgodilo, da smo na eni strani mize sedeli praktično sami bivši teritorijalci, oziroma sami teritorijalci, na drugi pa državno vodstvo. In prvič Peterle je takoj ugotovil, da smo, bi rekel, na eni strani bolj levi, na drugi bolj desni. Z njim na čelu seveda. In tisti večer je tudi tu ugotovil in prosil, da se gre za domovino, da se ne bomo preštevali in gledali, kdo je kaj. In seveda smo si prisegli tudi zvestobo naši domovini. V kasnejšem razgovoru, ko je pa prišel še predsednik Kučan, nas je pa pooblastil, da imamo vso pravico kogarkoli angažirati in kogarkoli pustiti izven te naše strukture. Seveda, to je bilo še zelo zgodaj in praktično smo res morali delovati tajno. No, po tem sestanku, kmalu potem smo začeli z akcijami. Jaz sem ugotovil, da najbolj učinkoviti bomo, če angažiram moje kolege, poveljnike štabov, občinskih štabov. In moram reči, da vsi kolegi so nalogo sprejeli. Gospod Kelher nadaljeval, vi ste bili kot nek most med MSNZ in Milico in ste v bistvu imeli informacije, ki niso smele priti do vaših nadrejenih. Kako ste se ob tem počutili in kako je v bistvu potekalo vse to sodelovanje v praksi, če bi mogoče delili z nami? Glejte, nisem bil sam jaz v taki situaciji. Bili smo vsi poveljniki posebnih enot milice, takrat v tej situaciji, da smo bili od starešin, bom rekel, počasih tudi grdo gledani, ker niso vedeli in mi nismo smeli povedati. Jaz ne smel povedati, zakaj gremo v Ljubljano. Samo hotel sem avto, da mi dal avto in da gremo v Ljubljano. Pa kaj greš v Ljubljano? Ne smem povedati. Kako mi ne smeš povedati, če sem tvoj predpostavljen? Ne smem. Daš ta avto ali ne? Dam. Ajde, sem šel. Ko smo se midva srečala pri Figovcu v Ljubljani, meni je moj poveljnik Kolenc rekel, ti si tam v sivi obleki, ta je tvoj. Sem rekel, ko moj? Je rekel, skupaj sta delovala in me predstavi, omen meni in smo šli na razen. S tem, da smo se dogovorila, da se takoj dobiva v Novi Gorici, pri njemu v pisarni. In sklenila sva, da je treba to, ko sem že prej omenil, spustiti navzdol in sva obiskala vse komandirje in jim tudi predstavila, zakaj se gre. Tako da Pa je prišel mogoče kakšen trenutek, ko ste bili recimo na meji, da je informacija skoraj prišla do napačne strani, če tako rečem? ne. Nikoli ni bilo. Ne. Saj jaz tega nisem občutil, ne z njihove strani, ne z mojih tovarišev, sodelavcev, da bi kamorkoli prišlo to. Ker tudi oni, če so dali, naročili miličniku, bodi tam in tam, miličnik je šel, ker bi dobil ukaz. Ni sprašal, zakaj mora iti tja. Ker to smo bili že, tako smo bili vzgojeni, če tako rečem, nisi sprašal, zakaj, ampak si naredil. In to je bilo edino pri nas, bom rekel, to dobro, da nismo se poglabljali, zakaj, ampak si šel in si naredil. Gospod Marc, vi ste tudi vstopili v to zgodbo. Kakšen je bil vaš občutek, ko ste bili prvič pozvani, da se pridružite MSNZ? Ja, občutki so bili zelo mešani. Prvič, ali je res to, ali ni to res. Človek, ko je razmišljal, da ga je jugoslovanska armada razorožila
in takoj pristopili k organizaciji neka druga enota, odnosno druga skupina enot, tako imenovana Narodna zaščita. Pri nas je bila formirana 6.9.90, tako da je takratni poveljnik, žal že pokojni Emil Velikonja, nas je takoj sklical naslednji dan, povedal o zaupnosti naloga in o nalogah, katere nas tukaj tudi pričakujejo. Tako nas je zadolžil z posamezni, ko smo delili tudi na delovnih mestih, meni nekako je opredelil, da sem razmišljal naprej o ljudeh, katere bi vključili v posameznih organizacijah in pokrevnih skupnostih. Skladiščnika pa je zadolžil takoj, da je razmišljal o možnosti skladiščenja oborožitve, katera smo nujno potrebovali in jo pričakovali od drugih višjih struktur. Mogoče gospod Mokor, je za vas isto vprašanje. Kako ste prvič vstopili v to zgodbo? To je malo dolga doba že od takrat, ko se je to dogajalo. 35 let na 50 let podlage, tako da je marsikaj verjetno že ušlo, ne. Bilo je približno enako kot pri Ajdovščini. Vidrih nas je namenih dvakrat namignil nekaj, da se bo nekaj dogajalo, da naj se nekaj razmišljamo in pripravimo. In potem nam je pa na nekem pohodu, tem, ko so imeli redne pohode, takrat smo se slišali skupaj z Vitotom in jim in je rekel, do jutri razmislita in jutri, da mi povesta, kako sta se odločila. Tako da dejansko to je bila ena noč težka, ko si razmišljal, kaj vse to povleče za sabo in tako dalje, ampak odločili smo se in drugi dan je bilo ja. In čim je bilo ta ja, smo potem začeli delo na področju formiranja v našem štabu. Najprej sva se to seveda dobila Srečko, tam on je bil takrat operativc, potem smo nadaljevali z ostalimi člani štaba in na to pa s prijatelji zunanjimi, kje bi lahko imeli ta skladišča orožja, ki smo ga slučajno takrat že imeli. Torej mi govorimo stalno o tem, razoroženi smo bili, vendar moram reči, da za nas zdaj, ne vem kako je bilo drugje, v Gorici smo imeli takrat že 300 kosov orožja. To je bilo orožje narodne zaščite po delovnih organizacijah, po krajevnih skupnostih in društvih in tako naprej. Tako da za začetek smo dejansko orožje imeli. No in potem je sledilo sklicanje starešin enot, kjer smo jih seznanili s stanjem in kaj se od njih pričakuje. Takrat se je seveda pokazalo tudi to, kdo je za, kdo ni. In tako da smo mogli pristopiti k določenim menjavam komandnega kadra, nekateri so pa tudi sami odstopili. In potem se je seveda nadaljevalo delo aktivnosti vse te manevrske strukture, ki je bilo nekje predvideno. Zdaj, mogoče gospod Vidrih, zdaj mi je prišlo to vprašanje, se mi je pojavilo. Rekli ste, da ste šli na zaupanje, ste se več ali manj poznali. Kaj ste rekel tem fantom, mladeničem takrat, da ste jih prepričal, če jih je bilo sploh treba prepričavati? Ne, najprej sem jih vprašal, če me dobro poznajo in če mi zaupajo. Jaz zaupam vam, vi pa morate zaupati meni. Potem sem jim predstavil situacijo in, kot sem že prej rekel, so te naloge sprejeli. Gospod Breginc, isto vprašanje. Kako je bilo na tolminskem koncu? Vsem skupaj pozdrav. 18. maja 1990 je zadnji kamion iz oddelka milice v Bovcu odpeljal naše orožje. Od takrat naprej smo ostali praznih rok. Takrat je komandant odšel v penzijo, ostali smo 4. Ostal je še Metko, skladiščnik in tajnica Franka.
Torej, mi štirje smo nekje prevzeli to nalogo. Vendar pa na veličino te naloge smo mi bili prešvoh. Tu smo vključili najprej iz sekretarijata za ljudsko obrambo Štih Vojka. On je delal na obrambnih načrtih in z njim sem se zelo dobro poznala. On je delal tudi načrte, odnosno mi za nas materialno zdravstveno skrbo enot. Skupaj sta hodila na teren in tako sem ga pač privabil, pristal je in pričeli smo delati. Ostala nam je samo vojska. V vojašnici je bil Iztok Selič, Slovenec, referent tehnike, ki je imel vse podatke, materialne in vojaške, mislim, o oborožitvi, kakor jaz, ki sem bil pomočnik komandanta za zaledja in sta tudi veliko skrb delala po skladiščih, po operativnih evidencah. Tudi on je pristal. Torej, mi smo pokrili celotno obrambno-varnostni sistem v občini. Tako da smo lahko nemoteno se gibali. Če bi bilo potrebno, bi poklicali Režonja. Nekaj se dogaja, kar se je tudi kasneje, ko smo imeli transporte, so nas tudi spremljali policijski patrole, ampak je Jože to takoj uredil, ker je velikokrat tudi on z nami sodeloval pri skrivanju tega orožja po tajnih skladiščih. Naloga, ki smo jo pol ti člani imeli, je bila pa s pridobitvijo orožja ureditev tajna skladišča. Jugoslovanska armada je imela vse podatke o naših mobilizacijskih zbirališčih. Vedela, da imamo skladišča v kasarni. Ko smo imeli bojno preverko štaba s prištabnimi enotami 18. junija 1990, smo to orožje peljali potem na konzervacijo v Kranj. Pri vračanju smo ga pa z našim kamionom ne vrnili v kasarno, ampak v Bovec, v oddelek milice, kjer smo imeli tudi skladišče urejeno. Tako smo potem to orožje torej naprej iskali, torej nova MOP zbirališča, tam, kjer naj bi bile uporabljene enote. Tam smo tudi organizirali tajno skladišče pri domačinih. Gremo še na gospod Golob, na vaše konce. Ja, pri nas je bila situacija mogoče malo drugačna, ne. Začelo se je pa tako, da sem po oddaji sicer manjše količine orožja v skladišče v Črni Vrh odnesel poročilo o oddaji tega orožja v skladišče Milatoviću in takrat sem pospremil to oddajo poročila s besedami, da to je diverzija na teritorialno obrambo. Verjamete, da mu ni bilo všeč. No, ampak kasneje se je izkazalo, da je to drži, ne. No, in nadaljevanje situacije je bilo tako, ne. Lojze me en dan, mislim, da je bila nedelja dopoldne, poklical, je rekel, Golob, peva med dva k mojemu kolegu na en kozarček. Pa zdaj komandantu ne moreš odreči popivanja v nedeljo dopoldne, ne, in sem šel z njim. Ko mi je začel razlagati situacijo, je udaril adrenalin. In jaz sem ta kozarček vina popil kot najhujši kronik. No, ampak potem se je pa začelo, ne. In sicer v zvezi z orožjem bi rekel to, da pri nas je bila možnost ta, da je Furlan pa Jože Erjavc sta hodila v skladišče v Črni Vrh, kontrolirati gasilne aparate, izvajati inventuro, neka čiščenja in tako naprej in smo počasi začeli dobivati to orožje. Bili smo pa seveda zelo omejeni, ne. In temu primerno je bilo tudi, bi rekel, število ljudi, ki je bilo angažirano za tiste naloge v tistem času. Kasneje se je seveda zadeva pač razvijala na različne načine.
Žal je to orožje v Črnem vrhu ostalo tam. Verjetno vsi poznate zgodbo Črnega vrha. Žal je, da je bila taka situacija. Zdaj, zakaj? To je mogoče stvar ene analize ali pa ene druge okrogle mize. No, pri nas je bilo pa malo specifično za Ajdovščino in Vipavo, ker ta področje je bilo takrat preobremenjeno z vojaškimi enotami, s starešinami, tako da je bilo neverjetno težko skriti in prepeljati to oborožitev. Na našem področju smo imeli skladišče praktično v Fužinah nad Ajdovščino, ki smo morali do njega priti mimo kasarna. Drugo je bilo skladišče v Podnanosu, zopet dobro varovano z Jugoslovansko ljudsko armado, in tretje skladišče je bilo pa v Črnem vrhu. Kljub temu se je žal že pokojni naš skladiščnik Rodman pod pretvezami, da izvajamo neka usposabljanja z izvenšolsko mladino ali izvajanje streljanja z civilnim kombijem, kakšenkrat pa tudi z službeno katrco, prišel v skladišče Fužina in odpeljal določeno število oborožitva, katero smo pa potem vsaj do 2/3, kar je vzel ven, že odpeljali na tajna skladišča, katera smo imeli v tekstilni tovarni Ajdovščina, potem bilo to na Mlinotestu. V Mlinotestu je bilo predvsem skladiščeno to orožje za ta enoto, krajevno OZD, Mlinotest, in ne na koncu tudi v skladišču SGG Tolmina. Največje, kar smo imeli presenečenje, smo imeli kot za skladišče, to je bilo obrat Iskra na Predmeji, bi pa rad povedal potem to zgodbo malo pozneje, tako da smo v tistem začetku pridobivali na način, kateri bi ga lahko imenovali bolj kavbojski način, ampak samo da smo dobili nekaj orožja ven. Bil je pa problem mimo vseh teh vojaških patrol, ki so izvajala Jugoslovanska armada, zelo, zelo težko skriti in pripeljati na določeno mesto. Približno podobno je bilo tudi pri nas v Gorici, ne? Mi smo imeli sicer že 80% orožja že prej v vojašnicah, skladiščih, in kot je rekel Drago, zadnji smo bili nekje pri tej organiziranosti strani Horz Republike, tako se ocenjujem, da smo bili tudi zadnji obveščeni, da se orožje ne oddaja, ker mi smo 19. dobili ukaz, orožja se ne predaja, in takrat je bilo pa že orožje prepeljano. No in potem je seveda sledilo to, kot so vsi ostali povedali, da se je začelo to zbiranje orožja, kot sem povedal, najprej v teh delovnih organizacijah, in to orožje seveda šlo najprej za enote, ki smo jih formirali, posebne enote, ki so izvajale tudi posebne naloge. In tako smo morali največ orožja, ki smo ga po domače kradli sami sebi iz skladišča na Ešaci. Ravno tako smo tudi mi organizirali usposabljanje enot, s tem, da je potem del orožja se izgubil in bil prepeljan v tajna skladišča. Dnevno smo tu vršili kontrole in sredstv zvezi in tako naprej, internatske opreme, s tem, da smo mimogrede potem v tehle posteljah ali pa v termosih peljali orožje ven ali pa prenašali v svojih torbah, ker si ponavadi potem cvikal, da se ti ne bo zlomil ročaj, ko si šel mimo tamle oficirjev JLA, ki so nas potem stalno tudi spremljali. Določili so nam tudi stražarje, ki nas je spremljal do skladišča, vendar jih noter nismo pustili, tako da smo uspeli kar dobršen del orožja tudi spraviti ven in sledilo je pa potem skladno s tem tudi formirane enot, ki smo jih oboroževali.
Imeli smo tudi eno enoto, ki je bila, kako bi rekel, posebne sorte enota, kjer so bili pripadniki oboroženi, orožje so imeli doma, tako da so bili pripravljeni v vsakem primeru takoj odzvati se in reagirati. Ko smo pripeljali prvi kamion orožja, pripeljali smo ga na postajo Milice v Idrijo, sta bila v tem kupu orožja tudi dva netrzajna topa. In meni so rekli v Kočevski reki dol, ja, v tej škatli so pa granate za ta dva topa. Ko smo jih doma odprli, seveda so bile proti tankovske mine, ne pa granate. In ko sem jaz kolege vprašal, če ima kdo kakšno granato, je rekel Vito, mi imamo dve v skladišču na Šentviški gori. Sem rekel, Vito, kot veš in znaš, ti dve granati morajo priti k nam. In v roku 2 dni je že Vito poročal, da so ti dve granati v naših rokah. In še ena zanimivost, mi smo imeli konec septembra 498 ljudi kosov orožja in toliko ljudi tudi angažiranih. Jaz sem moral o teh številkah skoraj vsak drugi, tretji dan poročati v Ljubljani. Na enem zadnjih takih sestankov na magistratu v Ljubljani po noči, v polnoči, je na sestanek prišel tudi predsednik skupščine Bučar. In Bučar je poslušal naše poročilo, kjer smo takrat še šteli naše vse številke in ta številka, eni govorijo 20 000, drugi 22 000, brez policijskega orožja. No in ko smo to številko sešteli, se nam je Bučar za te podatke zahvalil in rekel, glede na tako število orožja, pa gremo lahko v razpis referenduma, ker ga bomo imeli s čim obraniti. Tega podatka se malo kdaj sliši, ampak nič ni bilo slučajno v tistih časih, tudi razpis referenduma ne. Za razpisom referenduma smo stali vsi mi, oboroženi pripadniki manevrske strukture narodne zaščite. Kot zanimivost. Jaz mislim, da strahu sploh nismo občutili. Vsak izmed nas tukaj prisotnih se je odločil, da bo sodeloval v tej zgodbi in ni bilo prostora za strah. Se pa spomnim ene zgodbe, ko smo pač klicali ljudi v te skupine, ki so bile organizirane na podlagi, bi rekel, razpoložljivega števila orožij, je ena mlada ženska, mlada mamica pripeljala moža, je rekla, vrnite mi živega. Mi dva imamo mlado družino doma. Veste, to ni enostavno. In jaz sem seveda obljubil, da ja. Čeprav tudi slučajno nisem bil siguren, da se bo to zgodilo. Imeli smo enoto sklicano na krajevni skupnosti v Solkanu, podelili smo jim orožje, to je bilo vse v redu, potem smo delili pa bojevo municijo. In takrat se je človek začel tresti, skratka, takrat nismo imeli še psihologov, da bili ljudje pripravljeni tudi na take momente. Očitno so se nekaj naučili tudi ostali iz tega, ker danes imamo tudi psihologe v vojski, tako da mislim, da do takih primerov ne prihaja. To je bil en moment, ki je ostal tako v spominu, kaj se ti lahko zgodi, če človek ni primerno pripravljen. Mi smo bili mladi takrat. Mlad je naš voditelj danes tukaj. Mislim, da premalo naredimo, da bi to prenesli na mlade rodove. Ma ne na tiste v osnovni šoli, dol 5., 6. razred, ampak na srednjo šolo. Tam se ljudje formirajo za naprej. Malo vejo, jaz imam 2 vnuka, pa me debelo gledata, če kaj rečem. Jaz sem rekel, tam imaš knjigo, pa daj preberi, pa ti bom povedal. Tako da jaz sem, dobro bom rekel, pri mojih sem že to naredil, ma druge ne moram. In na koncu, če lahko rečem, gledajte, jaz sem v fante, ki sem jim zaupal, nobenega ne morem izpostaviti. Nobenega. Vsi smo bili
lahko eden. In tudi navzdol do miličnikov smo bili v tem času, smo bili kot eden. Bi pa poudaril nekaj. Naše družine so trpele. Eno kratko misel, zbornik, vsem njim pripada slava, velja za vse nas. In velja za vse tiste, ki so kakorkoli sodelovali v tej zgodbi, tudi če je nekdo nekomu dal samo kozarec vode, če je to rabo. Ne bi rad zavlačeval, ampak jaz bi se zahvalil organizatorju, našemu kolegu Jožetu, da je sploh spelo en tak dan, hkrati pa pogrešam eno tako proslavo na nivoju države, naše oblasti, pa ne policijske in vojaške, na splošno oblasti v Sloveniji dajo tem dogodkom več kot premalo poudarka.